Govorimo o priložnosti, o kateri govori v svet, pa je žal večina Slovencev ne pozna. Do kriptovalut lahko vsak pride popolnoma brezplačno strategijo Airdrop. In o tej strategiji bomo govorili brezplačno v sredo na spletnem seminarju. Klikite spodaj, pokazali bomo, kako lahko hitro in enostavno pridete do spletnega zaslužka. Govoril pa bo Luka Glogoški iz Ljubljane, ki je naredil 100 strategijo, torej da je dobil brezplačne kriptovalute, več kot 100 tisoč evrov profita v zadnjih 12 mesecih. Klikite spodaj.